Matej Andraž Vogrinčič, živijo. Živijo. V bistvu, kako te kličejo najbližji prijatelji? Po izbiri, eni Matej, drugi Andraž. Kaj pa tebi bolj všeč? Pa sem se navadil na oboje, tako da na oboje reagiram, oboje mi je ljubo. Sam če je kdo združi, pa mi reče Matjaž, pol ga popravim. Ko pišem tvoje ime na splet, se izpiše vizualni umetnik, znan po svojih zunanjih prostorskih intervencijah. Vizualni umetnik, to je to? Ja, mislim, pač na spletu najdeš čuda tega, tako da... Ampak ti rečeš zase, ne, da si vizualni umetnik. Ja, mislim, ta beseda umetnik mi je še zmer nekak tuja, tako da... Bolj poimenujem projekte ali pa, ne vem, avtor projektov ali pa kaj tazi, ampak je splošno priznana vizualni umetnik. Ja, Matej Andraž Vogrinčič, nocoj o projektu Izlet, ja. Pa tako začniva. O teh tvojih prostorih sva že večkrat govorila, prav ja. Tukaj v studiu Vala 202 na radiju, no ampak prejšnji teden sem pa res doživela nekaj zelo izjemnega, tvojo najnovejšo prostorsko intervencijo, lahko rečem, ne? Škoda. Pod požarnimi stopnicami ali pa spodaj, oziroma v samem trgu, ne? Ja, trg je lepo ime za ta prostor, ja, ne vemo kako, ker ostala so precej slabša, ne vem, zadnje dvorišče, trg Cukrarne. Ležali smo na teh preprogah. Arnofliksih. Arnofliksih, imeli smo bele halje in seveda posebna zaščita za oči. In obraz, ja. In obraz. Vizir se temu reče uradno. Zelo popularen v COVID-u. Oziroma najbrž nepopularen. No, pa vse to za svoje najnovejše umetniško delo, ta izlet, ker smo spremljali letenja teh zrn javorovih semen. Po domače helikopterčki. Helikopterčki, ki jih poznamo še iz mladosti, ne, in smo se čudili tej naravi, kako lahko ta semena letijo, tako da se vrtinčijo in to s tako lahkotnostjo. Ne. Najbrž si to tudi ti sam doživljal v mladosti. Ja, ja, to je čist mladostna fascinacija z naravo, ko je po 45 letih preraslo v umetniški projekt. Ta projekt je v bistvu del trilogije. Prvi projekt se je imenoval Na poti. Na poti, ko si tisti res majhen park proti Cukrarni. Ambrožev park, ja. Ambrožev park, preden je sploh ta Cukrarna zaživela, ne? In jaz sem vzel strešno kritino iz Cukrarne, ki se je menjal in sem jo dal zdrobiti in sem tlakoval pot čez Ambrožev trg, ki vodi k Cukrarni, ki je bila takrat ogradnja. Potem sledi pa še tretji, ki bo pa se zgodil, oziroma naj bi se zgodil pa znotraj same stavbe. Ne? Počasi se približujemo. Najprej smo šli na pod do Cukrarne, potem smo šli na trg, kot mu zdaj ponovim lepo rečemo. Zdaj bomo šli pa še v notranje prostore. Ta happening je tudi poklon ameriškemu umetniku Elenu Kaprovu, ne? Ja. Pionirju happeninga. Ja, tako ja. Ti si ga že od nekdaj občudoval, ne? Pač bil je zelo vpliven umetnik, v zgodovini sodobne umetnosti ga težko spregledaš in on je v 60-ih letih začel z nečim, čemur je rekel happening, ker je ta izlet lahko poln enih nepričakovanih dogodkov, ker je eden od osnovnih elementov happeninga, poleg tega, da sodeluje publika, se mi je to zdel najbolj primeren izraz. Ne, mogoče bi ga lahko prevajali kot dogodek, ampak tudi performance ne prevajamo. Mogoče bi bilo zdaj najlažje, če bi ti opisal ta happening, kaj smo mi doživeli, potem bom pa še, kaj sem jaz doživela. Ja. Skratka, gre za požarne stopnice, Cukrarne, do višine nekih 20 metrov in te požarne stopnice imajo za ograjo eno jekleno mrežo, ki je sestavljena iz... kvadratov, ki so veliki 6,5 × 6,5 centimetrov. Skozi te kvadrate sem jaz potisnil dve cevi, vsaka 6×6 centimetrov. Zadnjo stran teh cevi sem priključil dva puhalnika za listje, pod kotom 45 stopinj še eno cev, pa luknjo pod njo, da sem skozi to zgornjo cev potiskal oziroma spuščal javorje vetrnice in s pomočjo puhalnikov jih je potem pihnelo v zrak in pol so leteli na publiko. Publike pa nažalost ne vidim, kot vertikalna mreža požarnih stopnic ustvar ploskev, tako da nažalost ne vidim publike.
Pa si pripričam, da to res leti na nas. Ne, to je spet eden od elementov happeninga. Sploh, če se dogaja v odprtem prostoru, je veliko stvari, kjere nimam vpliva, kot je recimo veter. Tudi spihanja vetra so različne, poleg tega pa je ta dvorišče tako zoblikovan, nek pravokotnik dveh sten ima, ki ustvarta vrtinec. To dvorišče ima v bistvu dvoje požarnih stopnic in jaz sem za vsak slučaj imel pripravljene še dve rezervne cevi na drugih požarnih stopnicah, da če bi pihal v obratni smeri dost močno, bi prestavil celo zadevo na druge požarne stopnice. Ja. Nažalost je veliko stvari, na kjere nisem imel vpliva, veter je ena izmed teh. V bistvu močen naliv najbrž ne bi bil glih najboljši za spuščanje javorjevih semen. Če bi bil pa, ne vem, rosenje, bi bilo pa čisto v redu. Ali pa sneženje? Sneženje bi bilo tudi zanimivo. Ja. Mogoče probamo kdaj v sneženju, to bi bilo lahko zanimivo. Ja. V svojih delih se ukvarjaš z multiplikacijo enakega in podobnega predmeta, ampak to, kaj gre za predmete, ki jih nisi ti sam ustvaril, ampak so vzeti iz narave. Pa da nisem z nobeno intervencijo posegel van, ne. Delal sem en projekt na Tasmaniji, kjer sem uporabil ostrig oziroma lupine ostrig, ampak sem vsako posebej preluknil, tako da je imela en moj poseg v njo, dočim te javorjeve vetrnice so točno take, kot so v naravi. Jaz sem sam vsako prijel roke in pregledal in ločil, ker nisem hotel, da papirčki, prah, to lubje, listje leti med njimi na ljudi, da niso polomljeni, da letijo. Me je pa pri mojem delu zanimal, kam naprej se še da pripelati to multiplikacijo enakih ali podobnih predmetov in nikoli še nisem delal projekta, da bi bila cela instalacija in vsak posamezen del v gibanju. To se je prvič zgodilo v tem happeningu in poleg tega me je zanimalo, kako je, če je to recimo umetniško delo, v vsakem trenutku za vsakega gledalca drugačno. Da ima vsak drugo pozicijo gledanja, vsak vidi nekaj drugega. Ker če pa vsi gledamo sliko, gledamo vsi isto sliko. Tukaj pa gledamo nek happening, ampak je pozicija gledanja vsakega gledalca drugačna. Tudi odločitev o zornem kotu gledanja od več teh javorjevih vetrnic, ali se bo odločil, da bo spremljal eno, pa videl, kaj se z njo dogaja v tem času. To je pa vse stvar posameznika. No, ampak zdaj smo mi nekako nekakšni predmeti na tleh, ne? Ki se ne gibljamo. To je pa vaša odločitev, ali se gibljate ali ne. Ne? Jaz sem vas poležal pred požarne stopnice pod dve cevi in puhal javorje vetrnice. Ni nobenega pravila. Ne? Lahko si ustal, lahko si se prestavil, lahko si teku za njimi, lahko si stal ob strani. Gotovo si opazil, kako to deluje in kaj se dogaja s tistimi, ki ležimo na tleh. Ne? Ali pa si z njimi se celo pomagajo. Bolj sem videl te videe posnete od spodaj na zgor. Mogoče malo drug kot letijo mim telefona, ne na telefon. Ne. No, potem smo seveda nekaj časa tam še ostali in debatirali, kako pa ti spremljaš to, kako se odzivajo, kaj te sprašujejo ljudje, kaj želijo vedeti oziroma kaj ti povejo, kakšne izkušnje so doživeli. En tak skupni imenovalec je, da je to neka izkušnja, ki jih je vrnila v otroštvo. Pa še en lep komentar je bil, da od nekoga, ki je opazoval ležeče udeležence happeninga, da se spontano, ko se jih začnem spuščati, ljudem nariše nasmešek na obraz. No in če greva zdaj v Avstralijo, koliko časa si takrat preživel, ker je bilo kar nekaj projektov? Od 2001 do 2005 sem sicer hodil med Slovenijo in Avstralijo, ampak ko sem se štel vse mesece, je bilo 3 leta v Avstraliji. To je pa kar veliko časa, ne? No, takrat, ko si se vrnil v Slovenijo, takrat sem te tudi gostila, se mi zdi kot prvič, ne? Najbolj pa me seveda fasciniral projekt Moon Plain, ki si ga ustvaril v puščavi. Se pa imenuje Moon Plain, oziroma nekdo je prav uradno zapičil tam
tablo za označevanje pokrajin, rjava je v Avstraliji z belimi črkami, na kateri piše Moon Plain, tako da ta predela se imenuje Moon Plain, je 15 km iz Cooper Pedy ali nekaj tazija. Cooper Pedy je pa mesto, kjer sem imel sobo v hotelu, pa delavnico, da sem lahko ulil vse te kangelce v gips. Ta puščava je nekako dejansko spominja na površino Lune, ne? Ja, tudi Val Kilmer je tam v tem istem okolju snemal Red Planet, še prej pa sicer ne na Luni, ampak ja, podobno okotično zgodbo Tina Turner Mad Maxa z Melom Gibsonom. To je vse, ta Cooper Pedy oziroma pokrajna okrog Cooper Pedyja. No, ampak tudi Until the End of the World, ne? Ja, in tam so zgradili to cesto, ne, po kateri si se ti lahko vozil. Pa je, ja, to so lokalne govorice, mislim. Vendar se bi dejansko v Cooper Pedy ima tudi eno lepo serijo fotografij z takrat bajeslo še delujočim drive-in kinom, ki je tudi zdaj čisto enakrat na Vendersovih fotkah, ampak nažalost nima več gledalcev. In ene kadre filma Until the End of the World je dejansko posnel tam in tam dejansko je neka cesta, ki ne vodi nikamor in je bila uporabljena za potrebe filma. Ja. Ker najbolj so oba iskala neko točko, kjer se ne vidi vpliva civilizacije. Ah, jaz sem že malo posebila, zakaj prav kanglice? 6 mesecev dela iz Mavca? Iz Mavca zato, ker je angleščina loči med mavcem, ki je plaster in sestavino, iz katere nastane mavec, ki ima zelo podoben slengovski slovenski izraz. V angleščini se temu reče gypsum, pri nas pa gips. Površina te pokrajine Moon Plain je iz, reče se, crystallized gypsum. Jaz sem hodil nekaj precej naravnega, neumetnega, da je tudi ta prostor. Zato sem se odločil potem za ta material. Gre za enega najbolj suhih predelov na zemlji, kjer, ne vem, zelo redko dežuje. Pa svetloba me je privlačila tam v tem Cooper Pedyju. Pa to, da v bistvu so v spektru od zore do mraka vse barve razen bele. Tako da to sem se pol za belo odločil. Da je bila ta rjava oziroma rdeča prst pod sončnimi žarki tako ožari in imela ta kontrast in ker je pokrajina zelo ravna, sploh v eni smeri se ti skoraj zdi, da vidiš, kako je zemlja okrogla do horizonta. Te dolge sence so me zanimale. To spreminjanje od dolgih senc, od poldneva do 3 popoldne odsev kangelc in odsev kamenčkov enak in se ustvarja ena fata morgana, v kateri zginejo. Dejansko jih s prostim očesom ne vidiš, dokler ne greš dost bliz. Najbrž tega tudi Wim Wenders ni posnel. Ne vem. Ampak čudovito se škoda, fajn bi bilo, če bi, mislim, če bi se poznala. Pa. V Avstraliji je bilo seveda veliko več teh tvojih instalacij, morda za tiste, ki prvič poslušajo tvojo zgodbo. Vse pa se je začelo v Ljubljani, ko si oblekal eno ljubljansko hišo. Tehnično gledano ni šlo za oblečeno hišo, ampak je šlo oblečeno fasado hiše. In jaz sem iskal hišo, okrog katere bi lahko šel na sprehod okrog vseh 4 strani. In se me najdel v Benetkah in to je edina hiša na javni površini v Benetkah, da lahko greš okrog nje, ne da bi padel v vodo in ne da bi se hiša dotikala druge hiše. In v Benetkah so ti šli na roko, da si to lahko storil? No, po 5 letih borbe z beneško birokracijo so mi na srečo po čudežu na koncu dejansko šli na roko in sem to lahko naredil, ja, kjer je res v zelo strogih pogojih. V Avstraliji je bilo seveda veliko več teh tvojih instalacij, morda za tiste, ki prvič poslušajo tvojo zgodbo. Vse pa se je začelo v Ljubljani, ko si oblekal eno ljubljansko hišo. Tehnično gledano ni šlo za oblečeno hišo, ampak je šlo oblečeno fasado hiše. In jaz sem iskal hišo, okrog katere bi lahko šel na sprehod okrog vseh 4 strani.
In se me najdel v Benetkah in to je edina hiša na javni površini v Benetkah, da lahko greš okrog nje, ne da bi padel v vodo in ne da bi se hiša dotikala druge hiše. In v Benetkah so ti šli na roko, da si to lahko storil? No, po 5 letih borbe z beneško birokracijo so mi na srečo po čudežu na koncu dejansko šli na roko in sem to lahko naredil, ja. Kjer je res v zelo strogih pogojih mesta, ki je pod spomeniškim varstvom in zelo striktno, kaj dovoljuje in kaj ne, je za en mesec dobila oblečeno hišo. Jaz sem sicer kar fan Benetk, ampak zgleda je občasno malo, ko se temu reče, zbledele. Med eno in drugo hišo so me povabili v Adelaid, kjer so tudi hoteli, da oblečem hišo. In so me za potrebe Adelaide festivala leta 2000, že leta 98, povabil, da pridem v mesto pogledat in da zberem hišo. In jaz sem hodil po mestu in asistentka od umetniške direktorice me je prijazno vodila. Nisem najdel primerne hiše, Adelaide je zelo mlado mesto. Vse, kar je staro več kot 50 let, je pa pod spomeniškim varstvom in zelo zgledno obnovljeno do zadnjega žebla vseh možnih detajlov in ni bilo neke prazne hiše brez prebivalcev v nepreveč dobrem stanju, kot sta bile te v Ljubljani in v Benetkah. Bil sem tik pred tem, da pač rečem, da hvala, super sem se imel, ampak ni primerne hiše, ki bi jo jaz lahko oblekel. Ampak se je zgodilo pol nekaj, ne? Ja, ena ulica, ki ima ogromen peč nad zid, 22 metrov visok. In je bil prazen. In je bil prazen. Na srečo je na njem pisal small car members only in 2 metra stran je pisal large car members only. In to je zaradi tega, ker je Adelaide mesto, ki ima zaledje vinarjev in kmetovalcev, ki se svojimi malo večjimi pick-up tovornjaki vozijo v mesto in da ne bi z malim avtom parkiral na parkirišču za malo širši avtomobil, so to ločili. Jaz sem pa to malo bolj dobesedno prebral in pol sem na večerji povedal, da sicer nimajo nobene primerne hiše, imajo pa zelo zanimiv zid. In potem sem naredil parkirno hišo za 14.910 malih otroških avtomobilčkov. No, zdaj, če nadaljujejo to Avstralijo, lahko do jutri zjutraj govorimo vse zgodbe, ki so fascinantne. Tudi 10.000 pisanih žog v Pertu, ne? Ja, z žogami za na plažo, ker Pert je mesto, kjer se vse dogaja na plaži, ne? Tudi restauracije, kavarne, vse to je na plaži. Popoldne se gre na plažo, kultura plaže, beach culture je zelo prisotna. Zato sem vzel kot osnovni element te žoge za napihant. V Melbourneu so bili pa dežniki, ne? Ja, v Melbourneu ti pa vsak prebivalec Melbourneu reče, da če ti ni všeč vreme v Melbourneu, prid nazaj čez 5 minut. Pač mesto, kjer ima lahko 4 letne čase v enem dnevu. Ti rečejo tudi, da ne smeš iti brez marele od doma. Mal podobno kot v Londonu. Tako da sem za osnovni element vzel črno marelo. Imela je 16 lepo po slovensko šprikla. Zelo lepo napeto v formo dobi vsak posamezen od teh dežnikov. Pol sem jih v eni bivši pošti. Lepa viktorijanska stavba. Bela, z oboki, z arkadami, z galerijo. Arkad v prvem nastropju. Sem jih obesil med predličjem in prvim nastropjem. V tretjem nastropju, oziroma v drugem nastropju, sem imel pa mašine za meglo, ki je pol počast padala na te dežnike. Pol je bila pa 10 let pavza, pol sem šel pa v Tasmanijo. Ampak vmes Evropa potem, Liverpool in vse to. Ja, ja. Ja. Ta Liverpool je tudi zelo zanimiv projekt, ne? Bienale te je povabil, ne? Da sodeluješ, ja, ja. Ne? Bil sem povabil od Liverpoolskega bienala k sodelovanju. Najprej so me povabili, da pridem pogledat mesto Liverpool. In jaz sem uporno hodil 5 dni
po Liverpoolu in sem izbral St. Luke's Church, ki se je izkazala za neizvedljivo, na srečo, ker je bila veliko slabša od te druge. Tako da, če kaj ne gre, si zmer rečem, mogoče pa je nek razlog. Zatem, hotel sem delati eno polje bombaža, ker je Liverpool, ne vem, 70-80 tako bombaža prek borze v Liverpoolu. Bil je pa ena od dobrin, s kjero so trgovali, poleg sužnjev, sladkorja, tobaka, so imeli tudi bombaž. No, ampak skratka, hvala Bogu, noben ni mogel dobaviti zadostne količine posušenega bombaža, ki sem evropsko že tudi zamudil, na koncu smo obupali, no in pol me je Liverpoolski bienale prijazno še enkrat povabil v Liverpool in jaz sem še enkrat naredil cel krog po Liverpoolu, da bi najdel kakšen drug prostor in pol sem se še enkrat odločil za St. Luke's Church z drugim pogledom, z drugimi očmi. Pol sem videl, da gre za neogotsko cerkev, da ima ta neogotska okna, ki so v publiki zelo podobna čovnu. Potem sem šel v muzej življenja mesta Liverpool, kjer sem najdel eno fotografijo enega čovna, ki je pred tem, ko so zgradili tunel pod reko Mersey, prevažil dobrine ljudi. To je cela študija, ne? Potem sem se odločil, da najdem tak čovn in sem se... In si šel vseč, ne? Ja, šel sem tudi na špico, če je mogoče kakšen ljubljanski podoben, ker je pač vse en rečni, ne? Rečni čovn, ampak pol sem, ja, na srečo pod eno plahto vseči najdu ta star lesen čovn. Pol sem uspel najti lastnika in ga prepričati, da sem lahko snel kalup z tega čovna. Ja, ta zgodba je res fascinantna. Hvaležen, mislim, da bi to gospod še vse pisal. Zdaj, Japonska te je očarala, pa tudi ti njih, ne? Koliko časa si bil na Japonskem vse skupaj? Pa mislim, da je ne štirkrat vsakeč po 3-4 mesece. Je Japonska tista najbolj oddaljena v zadnjem času, kjer si ustvarjal? V zadnjem intervjuju v Delu berem, da ne obstaja pokrajina, v kateri ne bi delal. Ja. In katera je naslednja, kjer bi zdaj šel zares ali pa mogoče celo greš? Dva načina sta, ne. Eden je povabilo festivala Bienala, drugo je pa samo iskanje, kjer je zmeraj težava sredstvi, ampak če nimaš nekega bienala za sabo, je še večja težava. Ker sem bil na Tasmani, sem že se trudil, da bi prišel na Antarktiko, ampak je bilo prekompliciran, predrago. Ampak še zmer me zanima tudi ta pokrajina. Ja. Torej, pod Avstralijo? Ja, najbližji do tja je z te strani iz Tasmanije. Poseben tretman, posebni kombinezoni, pa kup nekih dovolen, pa papirjev, da te sploh spustijo. Sicer obstajajo neke turistične, ampak jaz nisem hotel kot turist, ne. Obstaja tudi možnost za umetniško rezidenco, ampak ko sem jaz to spremljal, Slovenija še ni bila podpisnik neke konvencije, lahko so pa samo zaprosili podpisniki te konvencije. No, zdaj pa v Slovenijo umetnico je podpisala. To še čaka, Paul. To še čaka, ja, ampak problem je, da imajo prednost tisti, ki imajo svoje postaje, ne? Se pravi, ne vem, Norvežani, Avstralci, Rusi, Američani, Norvežani, vsi, ki si mal lastijo en delček Antarktike in imajo te svoje raziskovalne postaje tam. Šanse so ampak minimalne, ni pa za obupati. Pač, to je fantazija, to je še predaleč, da bi sploh razmišljal. Ampak razmišljaš pa tudi mogoče o tem, kaj se zdaj dogaja res z temi podnebnimi spremembami. Najbrž v tej Avstraliji ni tako drastičnih sprememb, ker je premočna ta pokrajina, ne? Seveda, tam pač ni milosti, ne? Ko sem začel raziskovati, kam bi jaz umestil svoj projekt, to je bilo v času še pred Google Mapsi. Na voljo je bil sam satelitski telefon, ki je stal 10 000 evrov. To je bilo leta 2001. Pa tudi
ni bilo povezav tam, ni bilo infrastrukture za to, da bi lahko imel mobilne telefone, razen satelitskega seveda. No in potem sem jaz v eni trgovini z geografskimi mapami kupil vojaške specialke za ta predel. Tako da jaz sem imel dve rezervni gumi, vsako na svoji feltni, 24 litrov bencina, pa glavna stvar, zmer sem lokalnega policaja, s katerim sva pol postala velika prijatelja, sem ga obvestil, kam grem in ko sem srečno prišel, sem ga tudi poklical po telefonu, ker če ga ne bi, bi to pomenil, da je nekaj narobe in bi me prišel iskat. Najprej sem leta 2001 šel na research trip, da sem sploh se odločil, kje v Južni Avstraliji bom jaz to postavil. Ker prva organizacija, ki mi je prišla nasproti, je bila Country Arts of South Australia, ki se je trudila sodobno umetnost prenesti, povabiti, pokazati izven urbanih sredin, ruralnemu okolju. Oni pač niso imeli denarja, imeli so pa dve ključni stvari. Ena je kartica za bencin, druga je pa, da je glih eden njihov predstavnik končal delovno razmerje, novega pa še ni bilo in tako sem jaz dobil avto. Nažalost ni bil džip, nažalost ni imel pogona na štir kolesa. Bil je en Mitsubishi Magna karavan, ki je bil daleč od tega, da bi bil primeren za vožnjo po avstralskih brezpotjih, ampak to je vse, kar sem imel, tako da sem vzel ta avto in potem sem prevozil 8000 km po avstralskih puščavah, makadamijih, ki z karavanom na sprednji pogon ne omogočajo prav hitre vožnje, še posebej, ker so kamenčki pri malo večji hitrosti zelo špičasti. In nikoli ni bilo nobenega strahu? Bil je strah, zdrav strah, bilo je veliko različnih strahov, ne, ne ta veza na avto. Videl sem ene krasne peščene sipine. Sem mislil, da je fotografija, je bil pa fotorealizem, je bila slika gliho enem pubu na pol poti do tega Brcvila in pol sem zvedel, kdo je to naslikal, kje to je. Potem sem šel do tega ranča z govedom. Gospa lastnica, ki je živela v tem Brcvilu, ranč je pa, on reče temu za vogalom, je pa 300 km makadama stran, me je tako čist na konc prijazno tako upomeno oziroma vprašala, če imam jaz baterijo, svetilko. Pa pravi, ja veš, King Brown, to je kar zelo smrtonosna kača, jih imamo kar velik tam, pa si moraš posvetiti po noč, da na kakšno ne stopiš. Vse drugačna treslaje zbežijo, ni problema. Ljubitelj kač pa res nisem, tako da sem zelo po jajcih hodil na tem ranču, ampak nisem imel nobenega bližnjega srečanja. Pa pri tem tvojem ustvarjanju je najprej pokrajina, je najprej prostor. Zmeri shajam iz prostora, ni se še zgodil, da imel neko vizijo v glavi, pa bi jo hotel postaviti v prostor. Nekako se mi je zdel to bolj naraven način. Najprej prostor, zgodovina, kaj mi pove, kakšen je, kakšne so barve, kakšna je oblika. Razen pri tem izletu je bilo skozi to iskanje, kako bom to izvedel, je bil eden od elementov puhalnik za žito, ki bi puhal te javorje vetrnice v zrak in jih tudi je. Ampak nekako se mi je zdel, da je to sicer lahko nov korak, ampak pokoplje prejšnje projekte, v katerem sem se zelo trudil in zelo izhajal iz prostora in delil to navezavo. Ponavadi je do najbolj enostavnih rešitev najtežje priti. Tako da sem že imel ta puhalnik, je že bil na dvorišču cukrarne. Pol sem videl, da skusil sem z Blažem Peršinom sva tudi to predelovala, ker fino je imeti nekoga, da ima nek zunanji pogled, da sem njemu neke stvari zelo očitne in samoumevne, ti si pa že to globoko noter, da ne vidiš, ne. Zdaj bo sledil še tretji del, ne, in kdo bo pa zdaj kustos? Alenka Gregorič.
Moja umetniška vodja galerije Cukrarna, ja. To je spet en dolgoročni projekt. Ne. Sam te javorjeve vetrnice sem nabiral in ločeval, ne vem, 2 leti. Zelo zenovsko početje. To je absolutno pomemben in neizbežen del. Se trudim, da bi drugače to naredil, ampak razen instalacije bazen za Evropsko predstavnico kulture ETK, Maribor. Ja, Maribor. 100 let slovenske umetnosti je bila naslov razstava in takrat sem bil povabljen, da naredim nekaj na strehah, ki se vidijo iz 11. nadstropja Slavije, v katerem je bila razstava in ta ni vseboval multiplikacije enega ali podobnih predmetov, tudi ni zahteval dolgih mesecev trajanja, da je nastal. Naslov je bil bazen. Potem sem šel študirati te bazene in vsi ti bazeni imajo neka imena. No in potem je bil moj bazen omaž še enemu meni ljubih slikarjev, Hockneyju. V pričakovanju naslednjega projekta, ki ja, bo... Ja, to je par let, ne? Pa tudi zdaj je šele par dni po koncu izleta, 8 happeningov v Cukrarni. Ni pa rečeno, da kdaj še ne ponovimo, sploh glede na to, da je bilo vseh 8 razprodanih. Jaz sem rahlo obseden z množico in velikostjo, tako da snujem idejo, da bi to naredil še na enem večjem prostoru, ki vsebuje recimo zanimiv zgonski veter. Iščem načine, kako to prepelati na mikrolokacijo in spustiti maso teh javorjevih veternic iz ene mal višje. Višine. Ne stavbe, ja, višina je prava beseda. Kakšna bi bila to tehnika in tehnologija? Matej Andraž Vogrinčič, zelo sem vesela, da sva spet klepetala in da si spet moj gost v daji Protetu spetadaš in se res veselim vseh nadaljnih projektov in upam, da jih tudi doživim. Ne? Vse dobro. Hvala, enako, hvala.